Spoštovani izbrani, dragi bratje, drage sestre, po veri v Jezusa Kristusa. Z današnjo prvo adventno nedeljo vstopamo v novo cerkveno leto, novo obdobje našega življenja. Ob enem evangeličanski verniki vstopamo v novo mandatno obdobje. Se bodo z današnjim dnem svečano obljubo podali na novo izvoljeni cerkveni delavci in se s tem zavezali, da bodo z Božjo pomočjo delovali v dobrobit ne le nas evangeličanov, ampak vseh ljudi dobre volje v želji, da širimo kraljevstvo miru, ljubezni in medsebojnega sodelovanja na vse strani tega sveta. Izhajajoč iz povedanega je danes za nas nadvse pomemben in svečan dan. Vse to potrjujete tudi vi, spoštovani gostje, ki ste se našemu prijaznemu povabilu odzvali ter svojo navzočnostjo obogatili to bogoslužje. V naši sredi še posebej prisrčno pozdravljamo. Dr. Tamaš Fabinyi, škofa Evangeličanske cerkve na Madžarskem z delegacijo. Wolfgang Renner, superintendent Evangeličanske cerkve na Avstrijskem Štajerskem z delegacijo. Manfred Sauer, superintendent Evangeličanske cerkve na Koroškem in Južnotirolskem z delegacijo. Dr. Karl Trauner, vojaški superintendent Evangeličanske cerkve v Avstriji. Klaus Ried, višji cerkveni svetnik Württemberške evangeličanske cerkve v Nemčiji. Štefan Kosoraba, cerkveni svetnik evangeličanske cerkve v Romuniji. Heiner Bludau, dekan evangeličanske cerkve v Italiji z delegacijo. Michael Carbonopoulos, dekan Württemberške evangeličanske cerkve v Nemčiji z delegacijo. Boris Mišina, svetovalec generalnega škofa Angličanske cerkve na Slovaškem z delegacijo. Nadškof Monsignor Stanislav Zore, ljubljanski nadškof metropolit. Doktor Porfirije Perič, zagrebško-ljubljanski metropolit. Nadškof Monsignor Jean-Marie Špajh, apostolski nunci Republiki Sloveniji. Daniel Grabar, superintendent Evangelijske binkošne cerkve z delegacijo. Profesor dr. Nedžad Grabus, mufti islamske skupnosti v Republiki Sloveniji. Škof monsignor dr. Peter Štumf, murskosoboški škof z duhovniki. Dr. Stanislav Lipovšek, upokojen celski škof. Duhovniki in duhovnice ter inšpektorice Evangeličanske cerkve Avzburške veroizpovedi v Sloveniji. Gospod Borut Pahor, predsednik Republike Slovenije, predsednik Državnega zbora Republike Slovenije. Gospod Marjan Šarec, predsednik Vlade Republike Slovenije. Gospod Alojz Kovšca, predsednik Državnega sveta Republike Slovenije. Gospod Milan Kučan, prvi predsednik Republike. Evropski poslanec in poslanci Državnega zbora. Klaus Riedel, veleposlanik Zvezne Republike Nemčije. Dr. Aleksander Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota in ostali pomurski župani. Vsi ostali državni in lokalni predstavniki, predstavniki gospodarstva in civilno-družbene sfere, verniki in vernice Evangeličanske cerkve Avzburške veroizpovede v Sloveniji. Spoštovani gospe in gospodje, še enkrat vsi prisrčno dobrodošli v naši sredini. Ob umestitvi novega predsedstva, škofa magistra Leona Novaka in inšpektora Bojana Prosiča ter ostalih cerkvenih delavcev. Želimo, da današnji dan ostane v spominu kot dan novega začetka, ki gradi na že vzpostavljenih temeljih sodelovanja, ki se bodo še dodatno utrdila. Naj praznični čas v vaše življenje prenese mir in veselje. Sehr geehrte Versammlung, liebe Brüder und Schwestern in Jesu Christi. Am heutigen ersten Adventssonntag treten wir ins neue Kirchenjahr,
in einen neuen Anfang unseres Lebens. Zugleich beginnt für uns, die evangelische Gläubige, eine neue Mandatzeit, da am heutigen Tag der Kirchenvorstand und auch neue Kirchenmitarbeiter festlich eingeweiht werden. Es geht um die Versprechung, mit Hilfe Gottes und zugunsten nicht nur uns Evangelischen, sondern auch aller anderen Menschen guter Wille zu wirken und dazu beizubringen, Gottes Königreich des Friedens, der Liebe und guter Zusammenarbeit zu allen Seiten der Welt aufzuweiten. Heute ist für uns alle ein wichtiger und auch festlicher Tag. All das bestätigen auch Sie alle, sehr geehrte Gäste, die Sie unserer Einladung nachgekommen sind und unseren Gottesdienst mit Ihrer Anwesenheit bereichert haben. In unserer Mitte begrüßen wir heute besonders herzlich Dr. Tamás Fabinyi, leitender Bischof der Evangelisch-Lutherischen Kirche in Ungarn, Wolfgang Renner, Superintendent der Evangelischen Kirche Steiermark mit Delegation, Manfred Sauer, Superintendent von Kärnten und Osttirol mit Delegation, Dr. Karl Trauner, Militärsuperintendent der Evangelischen Kirche AB in Österreich, Klaus Ried, Oberkirchenrat der Württembergischen Kirche in Bundesrepublik Deutschland, Stefan Kosoraba, Kirchenrat der Evangelischen Kirche AB in Rumänien, Heiner Bludau, Dekan der Evangelischen Lutherischen Kirche in Italien mit Delegation, Michael Carvonopoulos, Dekan in Bad Urach mit Delegation, Boris Mischina, Sekretär der Generalbischofs der Evangelischen Kirche in der Slowakei mit Delegation, Natschkow, Monsignor Stanislav Zore, Erzbischof und Metropolit von Ljubljana, Dr. Porfirije Perić, Metropolit von Zagreb und Ljubljana der Serbisch-Orthodoxen Kirche, Natschkow, Monsignor Jean-Marie Speich, Apostolischer Nuntius in Slowenien, Daniel Graber, Superintendent der Pfingstkirche in Slowenien mit Delegation, Professor Dr. Nedžad Grabus, Mufti der Islamischen Gemeinschaft in Republik Slowenien, Škof Monsignor Dr. Peter Stumpf, Bischof der römisch-katholischen Kirche in Murska Sobota mit Priestern, Dr. Stanislav Lipovšek, Bischof Emeritus von Celje, Priester und Priesterinnen sowie Inspektoren und Inspektorinnen der Evangelischen Kirche AB in Slowenien, Borut Pahor, Bundespräsident der Republik Slowenien, Magister Dejan Židan, Präsident des Bundesparlaments der Republik Slowenien, Marjan Šarec, Regierungspräsident der Republik Slowenien, Alois Kosca, Präsident des Staatsrates der Republik Slowenien, Milan Kučan, erster Bundespräsident der Republik Slowenien, Abgeordneter des Europaparlaments, Abgeordneter des Bundesparlaments, Dr. Alexander Jevšek, Bürgermeister der Stadtgemeinde Murska Sobota, alle andere staatliche und lokale Vertreter, Wirtschaftsvertreter und Vertreter der Zivilgesellschaft, Gläubige der Evangelischen Kirche AB in Slowenien, verehrte Damen und Herren, noch einmal ganz herzlich willkommen in unserer Mitte. Anlässlich der neuen Amtseinführung des Herrn Bischofs Magister Leo Novák und des Inspektors Bojan Prosić sowie der Bestellung von anderen kirchlichen Mitarbeitern. Wir wünschen uns, dass Ihnen dieser Tag als ein Tag des Neuanfangs in Erinnerung bleibt, der auf bereits erstellter Grundlage der Zusammenarbeit aufbaut, die in der Zukunft noch weiter gefestigt wird. Mögen die Feiertage Ihrem Alltagsleben Wärme und Freude mitbringen.
Boga, Očeta in Sina in Svetega Duha. Zbrani pred Božjim obličjem, kličemo z besedami psalmista: Z nami je Gospod nad vojskami, naše zavetje je Bog Jakobov. Besede o Božjem delovanju. Z nebes se ozira Gospod, vidi vse človeške sinove. Z kraja, kjer ima prestol, opazuje vse prebivalce zemlje. On, ki oblikuje naša srca, ki pazi na vsa naša dela. Glej, Gospodovo oko je na tistih, ki se ga bojijo, na tistih, ki pričakujejo njegovo dobroto. Naša duša pričakuje Gospoda. On je naša pomoč in naš ščit. Zares, v njem se veseli naše srce, kajti njegovo sveto ime zaupamo. Tvoja dobrota, Gospod, naj bo nad nami, kakor smo upali vate. Zato slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bila na začetku, tako naj bo zdaj in vekomaj. Amen. Brate in sestre, v luči Božje besede, poglejmo na našo življenjsko pot in pred našim vsemogočnim, predvsem pa milostljivim Bogom, priznajmo svoje grehe, rekoč: Naš Bog in Gospod, neopazno, na skrivnem, si bil naš pomočnik in naš ščit, kajti ohranil si nas pri življenju, imeli smo skoraj vse, kar potrebujemo za življenje. Na to tvojo ljubezen pa smo mnogokrat pozabili. Tvoje navzočnosti nismo zadosti iskali, tvoje sveto ime nismo zaupali. Ker pa je tvoje usmiljenje veliko in neminljivo, priznavamo pred teboj to našo pot nevere in prosimo: Gospod, odpusti nam naše grehe in bodi do nas tudi zdaj usmiljen. Amen. Besede Božje milosti pa takole pravijo. Tako pravi Gospod: Sprejel vas bom in vam bom oče, vi pa boste moji sinovi in moje hčere. Zato slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so mu po volji. Amen. Molim. Dobri Bog, zahvalo prinašamo pred tebe za tihoto in mir, ki vladata v tej hiši molitve. Zahvalo za tvojo besedo milosti, po kateri nam vedno znova rečeš, da ti ostajaš naš Bog, kakršnakoli je naša življenjska pot. Zahvalo, da v naši domovini živi tvoje evangeličansko občestvo, naša draga evangeličanska cerkev, ki danes dobiva svoje novo vodstvo, škofa in inšpektorja. Dobri Bog, pred tebe prinašamo tudi naše prošnje. Prosimo, tvoj duh naj bo še naprej nad to tvojo cerkvijo, nad vsakim njenim članom, predvsem pa nad njenim vodstvom. Prosimo, naj bo vsako dejanje pri tej svečanosti, ki je naša zamisel, od tebe blagoslovljeno, in naj služi širjenju Kristusovega evangelija med vsemi, ki tvorimo tvoje ljudstvo. To prosimo, naš Bog, v Jezusovem imenu. Amen. Nosi prošnje nas, ranjeno srce vzdihuje, Gospod, pomagaj mi ta čas. Vem, da vseh tih preizkušnja, roka tvoja nosi me. Skušeno srce v tej uri, predaja tebi se.
sem, da zveni. A srce ponižno prosi, odpusti greh, ki me teži. V svoje me naročil zemi, tvoj otrok sem k tebi gre. S tabo naj ostanem vidno in srca ti pove. Dragi bratje in sestre v veri, ljudje dobre volje, na današnjo svečano Božjo službo umestitve prisluhnimo Božjo besedo. Le-ta je zapisana v pismu Rimljanom v 12. poglavju od 9. do 21. vrstica sledeča. Ljubezen naj bo brez hinavščine. Odklanjajte zlo, oklepajte se pa dobrega. Drug drugega ljubite z bratovsko ljubeznijo. Tekmujte v medsebojnem spoštovanju. Ne popuščajte v vnemi, temveč bodite goreči v duhu. Služite Gospodu. Veselite se v upanju, potrpite v stiski. Vztrajajte v molitvi. Bodite soudeleženi v potrebah svetih, gojite gostoljubje. Blagoslavljajte tiste, ki vas preganjajo. Blagoslavljajte in ne preklinjajte jih. Veselite se s tistimi, ki se veselijo in jokajte s tistimi, ki jočajo. Drug o drugem imejte isto mišljenje. Ne razmišljajte o visokih stvareh, marveč se prilagajte skromnim. Ne imejte se v svojih očeh za pametne. Nikomor ne vračajte hudega s hudim. Pred vsemi ljudmi skušajte skrbeti za dobro. Če je mogoče, koliko je odvisno od vas, živite v miru z vsemi ljudmi. Ne maščujte se na svojo roko, ljubi, ampak dajte prostor Božji jezi. Saj je pisano, moje je maščevanje, jaz bom povrnil, pravi Gospod. Nasprotno, če je tvoj sovražnik lačen, mu dajte jesti. Če je žejen, mu dajte piti. Če boš namreč delal tako, boš sipal žarečega oglanja njegovo glavo. Ne dajte se premagati hudemu, temveč premagaj hudo za dobrim. Blaženi so vsi, ki reč Božo poslušajo in po njej živijo. Zdaj pa vsi skupaj priznajmo z besedami apostolske veroizpovedi našo vero v Troedinega Boga. Jaz verjem enom Bogu, oči se mogočeme, stvoriteli neba in zemlja. Jaz verjem Jezuše Kristuše, Sini Božem, edino rojenom Gospodi našem, ki se je poprijel od Duha Svetoga, rojen z device Marije, trpo je pod Poncijom Pilatom,
križanja, mrovje in pokopanja. Šel je v pekel, na tretji den je stanu z mrtvih, šel je v nebesa, tam sedi na desnice Boga Oče Vsemogočega, od tam pride soditi žive in mrtve. Jaz verjem svetom duhe, sveto vesolno krščansko cerkev, občestvo svetih, grejo v odpuščanje, stajenje z mrtvih in žitek veki večen. Amen. Dobrotljivost Gospoda naj bo z vsemi nami. Dobri Bog, delo naših rok nam podpiraj. Svečano občestvo, spoštovani gostje, drage sestre in bratje v Kristusu. Pri tej današnji svečanosti smo se zbrali, da z Božjo besedo in molitvijo umestimo predsedstvo naše cerkve, škofa Leona Novaka in inšpektorja Bojana Prosiča,
katera so cerkvene občine izvolile za naslednjo mandatno dobo, dobo 6 let. Poslušajmo zdaj svetopisemske besede o cerkvenih službah iz Matejevega evangelija v 20. in iz prvega pisma Korinčanom v 12. in iz pisma Timoteju v 3. poglavju. Jezus jih je poklical k sebi in jim rekel: veste, da vladarji gospodujejo nad narodi in da jim velikaši vladajo. Med vami pa naj ne bo tako. Ampak kdor hoče postati med vami velik, naj bo vaš strežnik. In kdor hoče biti med vami prvi, naj bo vaš služabnik. Tako kot tudi sin človekov ni prišel, da bi mu stregli, ampak da bi stregel in dal svoje življenje v odkupnino za mnoge. Različni so duhovi, duhovni darovi, duh pa je isti. Različne so službe, Gospod pa je isti. Različna so dela, isti pa je Bog, ki dela vse v vseh. Vsakomu se daje razodetje duha v korist vseh. Zanesljiva je ta beseda: če se kdo poteguje za predsojniško službo, hrepeni po zvišenem poslanstvu. Zato mora biti predstojnik brez graje, mož ene žene, preudaren, razumen, urejen, gostoljuben, zmožen za poučevanje. Draga brata v Kristusu, slišala sta svetopisemske besede o cerkvenih službah, katere so povedali Jezus in apostoli. Na volilnem občnem zboru naše cerkve sta oba izjavila, da sprejemata vsak svojo službo. V znak, da to službo sprejemata in da jo bosta upravljala v odgovornosti pred Bogom, po predpisih in sklepih naše cerkve ter njenih ustanov, in to za njen napredek ter v čast Božjemu imenu, mi podajta desni roki. Brata v Kristusu, Leon Novak in Bojan Prosič, Bog vaju je poklical za upravljanje škofovske in inšpektorske službe v naši evangeličanski cerkvi na Slovenskem za dobo 6 let. Preden pa bosta upeljana v to službo, bosta pred Bogom in pred tem občestvom vsak zase podala določeno prisego. Najprej prisega škof. Jaz, Leon Novak, prisegam pred živim Bogom, ki je Oče, Sin in Sveti Duh. Prisegam pred živim Bogom, ki je Oče, Sin in Sveti Duh, da se bom pri upravljanju škofovske službe, z vso svojo sposobnostjo in dobrovoljo,
z vso svojo sposobnostjo in dobro voljo trudil za obstoj in za rast naše cerkve. Trudil za obstoj in razvoj naše cerkve. Cerkvene občine in cerkvene ustanove. Cerkvene občine in cerkvene ustanove. Bom usmerjal z dušno pastirsko ljubeznijo. Bom usmerjal z dušno pastirsko ljubeznijo. Duhovnike in sodelavce v njihovi službi podpiral. Duhovnike in njihove sodelavce v njihovi službi podpiral. In spodbujal k bratskemu sodelovanju. In spodbujal k bratskemu sodelovanju. Pazil bom na bogoslužni red in čistost oznanjevanja evangelija. Pazil bom na bogoslužni red in čistost oznanjevanja evangelija. Pri vodenju cerkve. Pri vodenju cerkve se bom držal cerkvenih predpisov. Se bom držal cerkvenih predpisov. In se bom trudil za izpolnjevanje zakonitih odločitev. In se bom trudil za izpolnjevanje zakonitih odločitev. Z od Boga dano milostjo in po meri človeške moči. Z od Boga dano milostjo in po meri človeške moči. Bom zvesto deloval in si prizadeval. Bom zvesto deloval in si prizadeval. Za potek celotnega cerkvenega življenja. Za potek celotnega cerkvenega življenja. V dobrem redu in miru. V dobrem redu in miru. K temu mi naj pomaga večen Bog. K temu mi naj pomaga večen Bog. Amen. Amen. Prisega inšpektorja. Jaz, Bojan Prosič, prisegam pred živim Bogom, ki je Oče, Sin in Sveti Duh. Prisegam pred živim Bogom, ki je Oče, Sin in Sveti Duh. Da bom službo inšpektorja opravljal vestno in odgovorno. Da bom službo inšpektorja opravljal vestno in odgovorno. Po zakonskih določilih naše cerkve. Po zakonskih določilih naše cerkve. Usmerjal bom delovanje cerkvenih teles in ustanov. Usmerjal bom delovanje cerkvenih teles in ustanov. Duhovščino in sodelavce. Duhovščino in sodelavce. Pa bom pri upravljanju njihovih dolžnosti podpiral. Pa bom pri upravljanju njihovih dolžnosti podpiral. Pri vodenju cerkve bom upošteval cerkvene predpise. Pri vodenju cerkve bom upošteval cerkvene predpise. In se bom zauzemal za izpolnjevanje zakonitih odločitev. In se bom zauzemal za izpolnjevanje zakonitih odločitev. Naloge svoje častne službe bom izpolnjeval. Naloge svoje častne službe bom izpolnjeval. Zvesto in po svojih najboljših močeh. Zvesto in po svojih najboljših močeh. K temu naj mi pomaga večen Bog. K temu naj mi pomaga večen Bog. Amen. Draga brata v Kristusu, na podlagi vajne izvolitve ter sprejema škofovske in inšpektorske službe, podaje rok in položene prisege, vaju umeščam v službo škofa in inšpektorja naše evangeličanske cerkve na Slovenskem v imenu Boga Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Tebi, brat v Kristusu, Leon Novak, izročam za škofovsko službo določeno znamenje, križ, ki naj te spominja na Kristusov križ kot znamenja služenja in odrešenja.
tebi, brat v Kristusu, Bojan Prosič, pa za tvojo inšpektorsko službo izročam ustavo in statut kot pravni red naše cerkve, za izpolnjevanje katerega si tudi ti odgovoren. Za oba pa prosim Božji blagoslov, bodi z vama, da bosta lahko mnogim v blagoslov. Molimo. Naš Bog in Gospod, sprejmi našo zahvalo, da tvoj vinograd, naša evangeličanska cerkev na Slovenskem, ne ostaja brez vestih delavcev, brez duhovnega in posvetnega vodstva. Kličemo pa k tebi, obdaruj oba nosilca službe, škofa in inšpektorja, s tvojo močjo izvišav, s tvojim duhom resnice in moči, tako da bosta svoji službi zvesto opravljala. Krepi njune telesne in duševne moči ter sposobnosti, tako da bo njuna največja skrb nemoteno oznanjevanje evangelija ter istočasno skrb za rast medsebojne krščanske ljubezni. Naj njuno delovanje pripomore k rasti resničnega občestva, v katerem ne preneha hvaljenje in slavljenje tvojega imena in kjer bo navzoče mirno sožitje z vsemi ljudmi. V Jezusovem imenu prosimo za tvojo pomoč, naš Bog. Usliši našo prošnjo. Amen. Kristus pravi, niste vi mene izvolili, ampak sem jaz vas izvolil in vas postavil, da greste in obrodite sad in da vaš sad ostane. Tako vam bo Oče dal, karkoli ga boste prosili v mojem imenu. Amen. Herr Jesus muss wachsen, ich aber muss kleiner werden. Neki Jézusnak növekednie kell, nekem pedig kisebbé lennem. Amen. Stellt euch nicht dieser Welt gleich, sondern ändert euch durch Erneuerung eures Sinnes. Seid fröhlich in Hoffnung, geduldig in Trübsal, anhaltend im Gebet. So segne, behüte und bewahre dich, der dreieinige Gott in deinem Amt, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen. Ich segne dich mit der Tageslosung von heute. Der Gott des Friedens, mache dich tüchtig in allem Guten, zu tun seinen Willen. Und schaffe in uns, was ihm gefällt, durch Christus Jesus. Amen. Der Herr segne dich in deinem Amt, er sei bei dir und gebe dir Kraft. Amen. Im Psalm 86 lesen wir, weise mir, Herr, deinen Weg, dass ich wandle in deiner Wahrheit.
Erhalte mein Herz bei dem einen, dass ich deinen Namen fürchte. Leon Novak, für deinen Weg als Bischof segne dich der gute und barmherzige Gott, Jesus Christus und sein Heiliger Geist. Segne dich Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen. Jesus Christus spricht: Ich bin der Weinstock und ihr seid die Reben. Wer in mir bleibt und ich in ihm, der bringt viel Frucht. Solange wir noch Zeit haben, lasst uns Gutes tun an jedermann, am meisten an den Glaubensgenossen. Der Herr segne deinen Weg als Bischof. Pál apostol írja, ha élünk, az Úrnak élünk, ha meghalunk, az Úrnak halunk meg, ezért akár élünk, akár halunk, az Úré vagyunk. Apoštol Pavel hovorí, bdejte, stojte vo viere, zmužili a silní a všetko nech sa deje medzi vami v láske. Jesaja schreibt, heilig, heilig, heilig ist der Herr Zebaoth, alle Lande, auch Slowenien, sind seiner Ehre voll. Peste tine binecuvântarea lui Dumnezeu, a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Siehe, dein König kommt zu dir, ein Gerechter und ein Helfer. Leon, der Herr, unser König, ist er mit dir dein ganzes Leben. Oh, slow, yes.
Jezusa. Amen. Poslušajmo zdaj svetopisemske odlomke iz apostolskih dejanj 27. poglavja pod sledečimi vrsticami 7 do 15, 27. 39 do 41. vrstice sledeče. Pluli smo zelo počasi in potrebovali precej dni. Ker nam je veter nagajal, smo jadrali onstran Krete, mimo Salmone. Z veliko muko smo pluli vzdolž otoka, dokler nismo prispeli v kraj, ki se imenuje Dobri pristani. Izgubili smo precej časa in plovba je postajala še dalje bolj nevarna, saj so že minili postni dnevi. Začel je pihati rahel južni veter in mislili so že, da se jim je načrt posrečil. Dvignili so sidra in pluli naprej blizu obale Krete. Toda kmalo je do toka planil orkanski veter. Potegnil je ladjo s seboj, da ni mogla več držati smeri in predali smo se vetru, kamor nas je nosil. Bila je že 14. noč, odkar nas je premetavalo po Adriji. Okrog polnoči se je mornarjem zazdelo, da se bliža kupnina. Ko se je zdanilo, niso prepoznali kupnine. Zagledali so zaliv z nizkim obrežjem, preudarjali so, ali bi mogli ladjo spraviti tja. Na obeh stranih so odvezali sidra in jih pustili v morje. Krati so zrahljali vrvi pri krmilih ter razpeli prednje jadro in se z vetrom, ki je pihal, usmerili proti obrežju. Toda naleteli so na greben, tako da je ladja nasedla. Premec se je zaguzdil in se ni več premaknil, krma pa se je pod silo valov začela lomiti. Amen. Dragi bratje in sestre v Jezusu Kristusu. Odlomek, ki smo ga ravnokar prebrali iz knjige Apostolskih dejanj, opisuje težke pogoje plovbe po morju, ki so vladali v prvem stoletju našega štetja. Jadrnice so bile močno odvisne od vremenskih razmer, ugodnih morskih tokov, vetra in predvsem varnih pristanišč, kamor so se lahko zatekle v času viharjev. Prave informacije so omogočale preživetje in tako odločale o življenju in smrti. Na začetku našega razmišljanja bomo preskočili kar 14 stoletij in se ustavili pri Portugalcih, ki so bili takrat velesila. S tem pa usmerimo našo pozornost na prvo sliko na programskem zvezku. V večjem formatu, na boljši resoluciji, jo vidimo na zadnji strani programa. Padrao Real iz leta 1502 je bila skrbno varovana standardna nautična karta trgovske družbe Casa da Indija, kjer so bila zarisana zadnja odkritja Portugalcev. Pomorske karte so bile v času odkrivanja novih kontinentov skrbno varovane državne skrivnosti. Informacije o obalah in pristaniščih so pomenile prednost v tekmovanju med trgovskimi nacijami. Najstarejša portugalska karta pripoveduje o kraji, vohunjenju, in trgovski vojni ter gospodarskem monopolu ter odkritju novega sveta. Kako je Alberto Cantino v letu 1502 v Lisabonu prišel do omenjene planisfere, je ostala skrivnost vse do današnjih dni. Komaj je leto dni po drzni kraji Cantina je portugalski kralj Manuel I. kopiranje ali kraju strateških pomorskih kart kaznoval smrtjo. Alberto Cantino je izmaknil portugalsko planisfero po naročilu italijanskega vojvode Ercole de Este. Vojvoda je takoj prepoznal vrednost planisfere, ki mu jo je poslal Cantino. Skrbno natančnostjo je prikazovala obale Afrike. Prvič zarisala odkritja Vasca de Game v Indiji.
Začimbe kot so poper, muškat, ingver, cimet iz Indije, eksotični les, pisane ptice, biseri. Vse to se je zbiralo v Casa da Indija na Portugalskem in omogočalo uspešno trgovanje ter neizmerno bogatstvo. Posedovanje Portulan nautične karte je bil predpogoj za uspešnost ekspedicije. Prvoten pomen izraza Portulan izhaja iz latinske besede portus, kar pristanišče. In s tem smo prešli na drugi simbol oziroma na drugo upodobitev na naši programski knjižici. Na začetku so bile portolanke, pomorske knjige, ki so vsebovale informacije o varnih pristaniščih, morskih tokovih ali svetilnih znamenjih. Po 16. stoletju se je izraz uporabljal tudi za posebne pomorske karte. Njihova glavna značilnost je mreža črt, ki izhaja iz 16 skrbno razvrščenih vetrnih rož, ki na podlagi barvnih kod kapitanom ladi olajšujejo navigacijo. Kompasna mreža je sestavljena iz 16 mrež vetrov z 32 smernimi vetrovi v črni, zeleni in rdeči barvi. Zadnja, tretja slika prikazuje ladjo, ki leta 1502 pluje v Porto Seguro, torej v smeri varnega pristanišča. Z vedika pomorščaka je ta kraj omogočal varen pristan, zato tudi ime Porto Seguro. Pristanišče se je od leta 1534 razvilo v mesto in spada med najstarejše kraje v Braziliji. In na koncu našega ekskurza še majhna pripomba. Pozitivni efekt vohunjenja, gospodarskega kriminala oziroma kraje Portulan nautične karte je njena ohranitev. Zaradi zbirateljske vneme vojvode Ercole de Este iz Ferrara je to edini primerek, ki se je ohranil iz tega obdobja. Omogoča nam vpogled v obdobje odkrivanja novih kontinentov ter morskih poti. Krati pa dokumentira obseg znanja in veščin kartografiranja na začetku 16. stoletja. Če se torej vrnemo nazaj na začetek našega bibličnega teksta, lahko se pravkar podeljenimi informacijami našega dosedanjega razmišljanja potegnemo naslednje paralele. Krščanska cerkev se v slikarstvu večkrat uporablja kot velika karavela, torej kot trgovska jadrnica na odprtem morju. Tako kot za kapitana ladje je tudi za krščansko cerkev pomembna, povedano v prispodobi, natančna pomorska karta. Nautična karta, o kateri govorimo kot Kristusova cerkev, je sveto pismo. Brez branja in upoštevanja svetopisenskih napotkov je krščanska cerkev kot izgubljena ladja na odprtem morju, prepuščena v nemilost morskim tokovom in mogočnim valovom različnih filozofij in ideologij. Jurij Dalmatin je v svojem predgovoru k celotni Bibliji iz leta 1584 zapisal, navajam, v Bibliji je kratko, razumljivo in vidno predstavljena celotna Božja resnica in prava Božja služba in nam je dovolj pokazana prava pot v nebesa. Konec navedka. To nebeško Portulan oziroma navigacijsko karto, o kateri govori Dalmatin, je skrbno pripravil Bog in v njej začrtal obrise obljubljene dežele, ki čaka na naše odkritje. Uporabljati to karto pomeni videti nevidno. Odkriti to, kar nam je zdaj še neznano, vendar od Boga zdavnaj pripravljeno in obljubljeno. Verovati v bistvu pomeni videti v Božji luči to, kar je drugim mogoče še zakrito. V predgovoru Kuzmičevega prevoda Nove zaveze v prekmorščino iz leta 1771 beremo, navajam,
Uživaj zato, veren kristjan, s pomočjo Svetega Duha ta Božji dar. Uživaj ga za resnično zveličanje svoje duše. Razen tega skrbi za svoje telesno in duhovno zveličanje. Tako te bo to sveto pismo koristno za poučevanje, za opominjanje, za ravnanje in poboljševanje v pravičnosti usposobilo za popolnega Božjega človeka, sposobnega za vsako dobro delo. Konec navitka. Ta individualni napotek pa velja tudi za krščansko občestvo. Tako je Jurij Dalmatin nekoč zapisal: Sveto pismo tudi uči, da tam, kjer se Božja beseda čisto in pravilno pridiga in kjer se sveti zakramenti tako delijo in prejemajo, kakor jih je postavil Kristus, tam si Gospod Bog zbira krščansko cerkev, katero On na tem svetu po svojem svetem duhu razsvetljuje in tamkaj vekomaj zveliča. V nasprotju s portugalskim kraljem pa avtor oziroma lastnik te navigacijske karte za življenje in delovanje posameznika, kakor tudi krščanskega občestva, te ne skriva, je ne zapira za debelimi zidovi in močnimi vrati ter železnimi zapahi, temveč jo razodeva, torej obelodani oziroma javno razprostre. Vsakemu človeku, vsakemu posamezniku je na razpolago. Od reformacije naprej jo imamo tudi Slovenci v svojem lastnem materinem jeziku. Jasno in razumljivo opisuje smeri, koordinate ter bogato pločilo, ki čaka tiste, ki priplujejo po obljubljeni deželi. Zaklad, ki ga obljublja Bog svoji cerkvi, svojim otrokom, svojim sodelavcem, ni materialen, temveč duhoven. Kajti še tako veliko bogatstvo ne more zadovoljiti duše in potešiti najglobjega hrepenenja oziroma lakote po zadovoljstvu, ljubezni in toplini. Vse to pa Bog bogato izliva na kapetane, krmarje in mornarje oziroma celotno posadko svoje ladje. V ta svet, povedano prispodobno, je poslal svojega sina Jezusa Kristusa kot vodjo ekspedicije, kot admirala ladje, ki se imenuje cerkev. In danes, če mi bo dovoljena ta prispodoba, gostimo tukaj med nami štiri admirale, ki trenutno krmarijo našo domovino Slovenijo. Na svoji plovbi v nemirnih, gospodarskih in političnih vodah tega sveta se soočajo z mnogimi nevarnostmi, črmi, hudimi viharji, pa tudi ugodnimi vetrovi ter sproščeno plovbo. Želim vam, dragi predsednik države, predsednik državnega zbora, predsednik vlade in predsednik državnega sveta, obilo Božjega blagoslova, ugodnih vetrov in dobro posadko, ki vas bo pri vašem prizadevanju delati v dobrobiti vseh državljanov in državljank ter prebivalcev in prebivalk naše Slovenije uspešno ter homogeno podpirala. Ko torej cerkev sledi svojemu admiralu Jezusu, se nahaja na varni in preverjeni poti naproti obljubljeni deželi. Zakladi, ki čakajo na naše odkritje, niso zlati cekini ali biseri, ki jih je tako goreče iskal kapitan Jack Sparrow v filmu Pirati iz Karibov, temveč nekaj povsem drugega. So ljubezen, veselje, mir, potrpežljivost, blagost, dobrotljivost, zvestoba, krutkost, samovladanje. V času plovbe pa mora na krovu krščanske cerkve vladati usredotočenost na Boga, spopadanje z življenjskimi težavami v sklopu občestva, krepitev vere in izvajanje učenčevstva, odkrivanje od Boga podarjenih darov ter izpolnjevanje poslanstva z evangeliziranjem. Naša ladja, torej krščanska cerkev, pa rabi tudi ugoden veter. Pomorske kompasne vetrne rože oziroma vrtnice so na navtičnih kartah označevale vetrove, ki so omogočali plovbo in uspešno premagovanje daljav.
In s tem smo spet pri drugi sliki, ki je upodobljena na naši programski knjižici. V brezvetrju jadrnica obstane. Po daljšem času posadki lahko začne primanjkovati hrane in vode, kar je lahko usodno. Od Božjega vetra, torej svetega duha, je odvisna tudi cerkev. Hebrejska beseda ruah, veter, dih, duh, ima zelo bogat in kompleksen pomen. V prvi vrsti označuje veter, enega izmed elementov narave. Nevihni veter ali lahen piš, ki, kot piše apostol Janez, veje, koder hoče. Njegov glas slišiš, pa ne veš, odkud prihaja in kam gre. Brez tega vetra ni prave plovbe, ni prave osvežitve za posadko cerkve, ni duhovnega življenja, razvoja in obstoja. Brez svetega duha je vsako govorjenje o Bogu lahko le mrtva črka. Božja beseda postane aktivna in živa, ko je povedano v prispodobi sveta akustike in našega govora, potiska Božji veter. Evangelij oživi, ko ga potiska, nosi, dela zvočnega in dojemljivega za moje srce in moj um, Božji dih, ki je sveti duh. Tako kot moj govor pri poslušalcu lahko oživi, ga naredi neposrednega in živega, le moj dih, moj temperament, moja misel, podobno tudi Božjo besedo oživlja, jo naredi aktualno, izzivajočo, samo Božji dih, to je sveti duh. Ta dinamika delovanja Božjega vetra oziroma Božjega duha je osnovni zakon vsake pridige in vsake evangelizacije. Sveti duh je tisti, ki podari moč našemu oznanjevanju, ki obdari občestvo verujočih z različnimi karizmami, ki izliva neoslahlo Božjo ljubezen v izsušena srca ljudi. Odločilno je, ali je oznanilo evangelija upravljeno v moči svetega duha ali brez nje. Odzemimo svetega duha ali odrinimo ga iz našega delovanja in kar ostane je samo mrtva črka. Je ladja oziroma krščanska skupnost, ki je obstala v brezveterju, v neskončni širini oceana. Iz svetopisemskega izročila spoznamo in tam, kjer to dopustimo, tudi praktično doživimo, da nas sveti duh vodi k čedalje bolj intimnemu občestvu z Bogom. Da nam Božji veter, ruah, omogoča stik z nebeškim očetom brez posrednikom. Preko Božjega duha smo na direktni zvezi, imamo neposreden kontakt, ali povedano v žargonu radio televizije, smo v neposrednem prenosu Božjih informacij in moči v naše srce, naše življenje in s tem krščansko skupnost. Spustimo jadra naše krščanske karavele, da bo Božji veter lahko zapihal vsej svoji dinamiki in napolnil naša jadra s svojo močjo in ljubeznjo. Tretja slika govori o varnem pristanišču, Porto Seguro. Iz Pavlove zgodbe o brodolomu, ki smo jo prebrali v apostolskih dejanjih, izvemo, kako nevarni so viharji na odprtem morju in kako težko je posamezniku ali posadki preživeti takšno katastrofo. Tudi življenje človeka velikokrat zaide v različne viharje, neurja, tornade ali trombe, ki ogrožajo ladjo naše eksistence. Naj bo to bolezen, socialne krivice, revščina, prepiri, vojna, migracija, begunstvo. Vsak dan znova se lahko srečamo z neprijetnimi izzivi, ki burno premetavajo barko našega življenja. Trpljenje vedno pomeni srečanje s kaosom in nesmislom. Kajti pod vprašaj postavlja tisto, kar nam je bilo samoumevno kot smisel in veselje našega življenja. Rešitev je varno pristanišče, Porto Seguro, ki nam ga nudi stali Kristus in njegovo občestvo.
V tej skupnosti mora najti vsak, ne glede na barvo kože, na versko pripadnost, ne glede na jezik, ki ga govori, razumevajočo skupnost, ki sprejema, ljubi in deli. Kristjani verujemo, da Bog sebe ne izključuje iz skupnosti trpečih. Zato smo kot občestvo verujočih poklicani ljubiti, pomagati, spoštovati, odpuščati in sprejemati tam, kjer to drugi iz teh ali onih razlogov ne storijo ali mogoče ne zmorejo. Kajti ljubiti Boga pomeni ljubiti in spoštovati svojega sočloveka. V prvem Janezovem pismu tako beremo, kdor ne ljubi, Boga ni spoznal, kajti Bog je ljubezen. Kjer se v občestvu odražata ljubezen in se izvajajo dela usmiljenja, tam govorimo o porto seguro, o varnem pristanišču, o dobrem pristanu, kamor se lahko zatečejo vsi, ki so v stiski ali nevarnosti. Ko torej počasi zaključujemo današnje razmišljanje, se nam mogoče pojavi vprašanje, ali kot krščanska skupnost, kot cerkev Jezusa Kristusa, vse to res zmoremo? Ali lahko tudi v 21. stoletju tako neomajno zaupamo Božjemu načrtu in se držimo navtične karte Boga, to je svetega pisma, ne glede na trende in gibanja v postmoderni družbi? Ali lahko v dobi digitalizacije govorimo tudi o Božjem vetru, o svetem duhu, ki oživlja in prenavlja? Ali lahko v času begunske krize in naraščanju nestrpnosti še govorimo o pomoči in solidarnosti? Odgovoril bi z besedami bivšega predsednika Baracka Obame. Yes, we can. Yes, we can. Da, zmoremo in tudi moramo tako. To je naša edina možnost, da nas bo ostali Kristus prepoznal kot svojo cerkev, kot svoje sodelavce s besedami, prav, dobri in zvesti služabnik. V majhen si bil zvest, čez veliko te bom postavil. Stopi v veselje svojega gospodarja. Amen. In mir Božji, ki presega ves človeški razum, naj obvaruje naša srca in naše misli. Po Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Amen. Cenjeni visoki gostje, spoštovani bivše predsedstvo cerkve, spoštovani in dragi škof Leon Novak, duhovnice in duhovniki, vernice in verniki Evangeličanske cerkve Augsburške veroizpovedi na Slovenskem, ostali prisotni. Na ta svet smo bili poklicani z namenom in vsak od nas v tem svetu pusti nek svoj pečat. Od nas samih je odvisno, kako bomo ta dar življenja živeli in izkoristili. Mnogim žal ni dano, da bi tako kot mi danes bili tukaj in skupaj z nami praznovali ta dan. Bodimo hvaležni za to in za ta dan. Sam sem najprej hvaležen Bogu, da mi je bila zaupana funkcija inšpektorja. Hvala moji družini, ki mi je v oporo in mi stoji ob strani. Hvala mojima staršama, hvala vsem, ki ste mi izkazali svojo podporo. Zaviram se resnosti in odgovornosti funkcije inšpektorja cerkve, ki jo prezema z današnjim dnem in ki zahteva tudi mnoga odrekanja, toda delo, ki se ga človek loti z veseljem in predanostjo, ni težko. Želim si, da bi nas pri delu v cerkvi in tudi izven cerkve povezovali vera, upanje in ljubezen. Družba in čas, v katerem živimo, tem vrednotam niste ravno naklonjeni in zdi se, kot da so prezrte zaradi prehitrega tempa življenja oziroma
da se moderna družba od njih odmika. Sam verjamem v to, da lahko vsak doda svoj delček temu, da te vrednote zopet zaživijo in dobijo pravo mesto. Zato želim svoje poslanstvo inšpektorja skupaj z vami in z vašo pomočjo graditi prav na tem. Verjamem in upam, da nam bo ob medsebojnem spoštovanju in sodelovanju ter ljubeznijo to tudi uspelo. Imamo dobro podlago za delo, za kar gre posebna zahvala prav bivšemu predsedstvu cerkve in delavcem cerkve. In naj zaključim z besedami iz svetega pisma, ki me spremljajo od rojstva dalje, na katere me vežejo lepi spomini iz otroštva in jih najdemo zapisane v cerkvi v Gornjih Petrovcih. Besede, ki me vedno znova dajo upanje in pravijo, če je Bog z nami, kdo je proti nam. Trden grad je naš Gospod Bog.
Pred obredom inštalacije in potrditve cerkvenih služb kličemo na pomoč njega, ki pravi: jaz sem prvi in poslednji, vsemogočni, ki je bil, ki je in ki prihaja. Sestre in bratje v Kristusu, zaradi poteka mandata za opravljanje cerkvenih služb je Sinoda Evangeličanske cerkve dne 16. novembra 2019 na predlog prezbiterija cerkve potrdila nove nosilce cerkvenih služb oziroma je nekaterim podaljšala mandat v mandatnem obdobju 2019 do 2025. Po redu Evangeličanske cerkve v Republiki Sloveniji funkcijo cerkvene službe lahko upravlja le tista oseba, ki je v to službo vpeljana oziroma je v njej potrjena. Poslušajmo zdaj biblične besede v službah v cerkvi. Kot dobri oskrbniki mnogotere Božje milosti strezite drug drugemu z milostnim darom, kakor ga je kdo prejel. Če kdo govori, naj to stori, kakor je prav za Božje besede. Če kdo v kakšni službi, naj opravlja z močjo, ki jo daje Bog. Le da bo po Jezusu Kristusu vsem slavljen Bog. Njemu slava in oblast na veke veku. Sestre in bratje v Kristusu, prebral bom imena tistih duhovnikov, vernikov in vernic, kateri so bili na sinodi cerkve dne 16. novembra 2019 potrjeni za različne službe. In sicer Geza Filo za službo predsednika nadzornega odbora, Peter Andrejček, predsednik Eho podpornice, Mitja Andrejek za službo predsednika za mladinsko delo, Simon Sever za službo arhivarja in za službo člana cerkvenega sodišča, Johan Laco za službo člana cerkvenega sodišča, Monika Car za službo pravne zastopnice cerkve in članice cerkvenega sodišča, Franc Cipot za službo člana gospodarske planske komisije, Dušan Bočkorec za službo člana cerkvenega sodišča, Benjamin Jošar za službo člana gospodarske planske komisije, Franc Franko za službo člana nadzornega odbora. Spoštovani cerkveni delavci, odločili ste se, da sprejmete službo, za katero ste bili potrjeni. Slišali ste biblične besede o upravljanju službe v cerkvi. Zato vas prosim, pridite pred oltar, kjer boste za to službo položili predpisano prisego. Prosim, ponavljajte prisego za menoj. Jaz. Peter Andrejčak, Benjamin Jošar, Geza Filo, Johan Laco, Duša Bočkorec, Franc Franko, Franc Cipot, Mitja Andrej, Simon Sever. Prisegam pred večnim Bogom, da bom službo, predsednika Evangeličanske humanitarne organizacije Podpornica, člana gospodarske planske komisije, predsednika nadzornega odbora, člana cerkvenega sodišča, člana nadzornega odbora, člana gospodarske planske komisije, pravne zastopnice, člana cerkvenega sodišča, predsednika mladinskega dela, arhivarja in člana cerkvenega sodišča. V Evangeličanski cerkvi opravljal vestno in odgovorno. Trubil se bom s svojim življenjem in delovanjem biti vsem ljudem za zgled. Prizadeval si bom za rast in napredek verskega življenja naše cerkve. Spoštoval in izpolnjeval bom njene zakone in predpise. Njene zakone in predpise. S
svojim življenjem in delovanjem, svojim življenjem in delovanjem bom izkazoval zvestobo, bom izkazoval zvestobo do naše evangeličanske cerkve. Do naše evangeličanske cerkve. K temu naj mi pomaga večni Bog. Temu naj mi pomaga večni Bog. Sestre in bratje v Kristusu, naša cerkev vas je potrdila za opravljanje različnih služb, vi pa ste prisegli, da bo vsak svojo službo opravljal vestno in odgovorno. Kot škof te cerkve vas instaliram za opravljanje vaše službe v imenu Boga Očeta, ki je po Jezusu Kristusu opravil za delo nas odrešenja in nas po svojem svetem duhu posvečuje. Opravljajte vam zaupano službo z Božjo pomočjo za rast in napredek verskega življenja in dobrih medčloveških odnosov. Blagoslov Božji naj bo z vami, da boste sami lahko mnogim v blagoslov. Amen. V znak, da to službo sprejmete na podlagi podane prisege, mi podajte desno roko. Naša cerkev je na svoji sinodi dne 16. novembra 2019 na predlog prezbiterija cerkve ponovno zaupala upravljanje cerkvenih služb za 6 let sledečim nosilcem. Podinšpektorica cerkve Zdenka Jelenovec. Zapisničarka Violeta Vladimira Mesarič. Blagajnik Peter Andrejčak. Predsednica za žensko delo Simona Prosič Filip. Člani nadzornega odbora Majda Andrejek, Štefan Avguštin, Alenka Urbančič. Člani gospodarske planske komisije Branko Cipot, Robert Celec. Cerkveno sodišče Petra Špilak, Gabi Utroša, Violeta Vladimira Mesarič. Sestre in bratje v Kristusu, vi ste že izrekli enako prisego za opravljanje različnih služb v naši cerkvi, kakor so izrekli na novo izvoljeni cerkveni delavci. Ker ste to službo pripravljeni opravljati še naslednjih 6 let, vas kot škof te cerkve potrjujemo tej službi v imenu Boga Očeta in Sina in Svetega Duha. Božji blagoslov naj bo z vami, da boste vi v blagoslov vašim družinam in naši evangeličanski cerkvi. Amen. Molimo. Naš Bog in Gospod, sprejmi našo zahvalo, da si tem sestram in bratom podaril voljo in pogum za prevzem in za opravljanje služb v naši cerkvi, ter da to službo z veseljem sprejemajo in da so za njo izrekli tudi prisego. V njo so bili vpeljani in za njo potrjeni. Prosimo, naš Bog, po Tvojem svetem duhu jim stoji ob strani, da bo zaradi njihovega delovanja med vsemi nami naša vera močnejša, da bo več razdajajoče ljubezni in več trdnega upanja. Amen. Po sklepu sinode z dne 16. novembra 2019, katera je pooblastila zbor duhovnikov za rešitev naziva in insignije škofu, kateremu preneha mandat, je leta podal rešitev oziroma naslednji sklep. Škofu, kateremu poteče mandat, se podeli naziv bivši škof in nosi manjši križ, kateri se pripne na levi prsni del obleke. Pred oltar vabim oba bivša škofa, Fila Gezo in Erniša Gezo, katerima bom na podlagi pooblastila sinode in sklepa zbora duhovnikov predal manjša križa.
Naj vaju spremljajo svetopisanske besede iz knjige Razodetja, kjer beremo: Bodi zvest vse do smrti in dal ti bom venec življenja. Amen. Spoštovani kolega in prijatelj, gezafilo, že bivši škof, nekdanji škof, kakorkoli, spoštovani cerkveni inšpektor in prijatelj Johan Laco. Dovolite mi, da se vama danes, ko se vama izteka mandat službe škofa in inšpektorja Evangeličanske cerkve v Republiki Sloveniji, v imenu celotnega občestva, v imenu vseh, ki smo z vama sodelovali, prav prisrčno zahvalim. Delali smo v dobrobit, tako verujem, in delala sto v dobrobit naše cerkve in naše lepe dežele Slovenije. Izraziti hvaležnost, to pomeni izpovedati takrat, ko je potrebno nekaj besed, ampak takrat, ko to res začutiš, brez leporečja, brez narejenosti, to je tista najbolj čista žlahtnost, ki ima svojo vrednost in svoj smisel. In to danes želim narediti tudi sam.
Veliko je bilo narejenega, bilo je korektno vodenje cerkve, vložen je bil intelektualni napor po ohranjanju naše evangeličansko-luteranske identitete in njene doktrinarne posebnosti. In bil je občutek in prizadevanje, da si vero vedno moramo ogledati za tiste strani, kakor nam jo prikazuje Sveto pismo. To podrazumeva, da človek vedno mora razmišljati s svojo glavo. Tudi, če tega vedno vsi ne razumejo in kljub temu, da ve, da ne bo od vseh ljubljen in tudi ne od vseh spoštovan. Toda ne gre nam pozabiti in prav gotovo ne smemo pozabiti, da povprečen človek pove, dober človek razloži in da tisti velik človek navdihne ostale, da mu sledijo. Vse to nam sicer ne zagotavlja, da nas bodo imeli radi, zagotavlja pa korektnost in to je predpostavka, da lahko gradimo naprej. Dovolite, da danes povem, kako je potrebno graditi. Dovolite teh par minut. Ja, graditi nam je na tisti predpostavki, ki govori, da znanje ima svoje meje. Neznanje pa nima svojih mej. Zato je pomembno in potrebno, na kateri strani smo, na čem gradimo. Evangeličanska cerkev v Republiki Sloveniji kot krščanska cerkev, luteranske provenience, je vedno bila in je na strani tistih, ki želijo vedeti, ki želijo vedeti, kaj je prav. In skupaj s takimi prizadevanji lahko uspemo. Skupaj z vama, spoštovani škof in inšpektor, je bilo zamišljevano in tudi tlakovano tako in takšna pot cerkve, ki se zaveda, da kljub vsemu, kar dela in gradi, da kljub vsemu mora graditi na resnici. Naša skupna naloga torej je, da se ljudje duhovno podpiramo, da smo drug drugemu prijatelji in da drug drugemu pomagamo. Brez tega bomo namreč tvegali, da bo Marksova trditev, da je vera opij, tudi v bodoče živela na realnih predpostavkah in ne bo popolnoma neutemeljena. Tega se nam je zavedati, tega se nam je učiti. Biti človek dialoga, biti človek graditve mostov je tisto, kar nas mora krasiti. S tem bomo namreč preprečili fundamentalizem, s tem bomo preprečili, da se bomo razslojevali in naredili veliko dobrega za to, da bomo kot država in družba širili tiste vrednote, ki resnično nam pritičejo kot kroni stvarstva. Biti danes duhovnik, biti danes teolog ni lahko. Vendar je potrebno. Potrebno zaradi tega, da moramo eden z drugim v spoštovanju živeti. Dovolite, da zaključim. Spoštovana, naše poti se danes ne razhajajo.
čeprav se funkcije zaključujejo. Še naprej bomo hodili sicer vsak svojo pot, pa vendar v mnogočem skupno. In danes je veliko, veliko razlogov, da povemo hvala. Pogosto to rečemo morda iz navade, ker se tako spodobi, pa vendar zahvala nikjer in nikoli ne sme biti le gola formalnost. Morda to čutimo kot dolžnost, ker so nam naredili drugi neko uslugo ali izkazali pozornost. Vendar to ni resnična in presrčna hvala. Zato zahvala nikoli ne sme biti noben predmet kakršnekoli medsebojne trgovine. In tako želim, da bomo delali tudi naprej. Želim veliko potrpljenja in dobre volje tudi novemu predsedstvu. Želim, spoštovani visoki državni, najvišji državni gostje, želim, da bi razumeli, da vsaka dežela in vsaka cerkev, pa naj se sliši morda nekako staromodno, da vsaka dežela in vsaka cerkev potrebuje tudi veliko angelov miru. Potrebuje jih naša cerkev, potrebuje jih naša lepa dežela Slovenija. Hvala vama za vse in veliko Božjega blagoslova tudi v prihodnje. Vama in tistima, ki vama na tej poti sledijo. Hvala za vašo pozornost. Spoštovani visoki gostje, spoštovani prisotni, vsi skupaj lepo pozdravljeni. Najprej bi se rad zahvalil za tople besede gospoda Erniše. Hvala lepa. Res je, v tem šestletnem mandatu smo se skupaj trudili in delali v dobro naše cerkve. Tudi sam bi v tem trenutku rad izrekel nekaj zahval. Najprej bi se predvsem rad zahvalil vsem vernikom naše cerkve za vso podporo, za vso pobudo v teh šestih letih. Krati bi se rad zahvalil vsem članom naših organov, naše cerkve, sinode, prezbiterija, zbora duhovnikov, gospodarske planske komisije, nadzornega odbora, kakor tudi cerkvenega sodišča. Delovanje vseh teh organov je nujno, da nemoteno in neodvisno poteka, saj le na ta način lahko naša cerkev uspešno deluje. Rad bi se še posebej zahvalil dosedanjemu škofu Jezi Filoju, s katerim sva v teh šestih letih skupaj tvorila predsedstvo cerkve in odlično sodelovala. Odlično sva sodelovala kljub 200-kilometrski razdalji med nama, ampak v današnjem času to očitno ni več problem, tako da Jeza, hvala lepa. Nisva bila vedno enakega mnenja, kakor tudi ne, na različnih organih naše cerkve,
ampak vedno smo se trudili in našli odločitev, ki je pomenila napredek za našo cerkev. In to je najpomembnejše. V tem trenutku bi se tudi rad zahvalil vsem verskim skupnostim v Republiki Sloveniji za odlično sodelovanje. Tukaj v Prekmurju lahko povem, da o ekumeni se samo ne govori, ampak ekumena se tudi živi in to se mi zdi najpomembneje in zato vsem skupaj iskrena hvala. Hvala tudi vsem evangeličanskim cerkva po Evropi, s katerim smo v tem času prav tako odlično sodelovali. In na koncu, vendar ne nazadnje, iskrena hvala politični oblastem, tako lokalnim, kakor državnim. Tudi današnja prisotnost, eminentna prisotnost predsednikov in ostalih predstavnikov politike kaže na to, da nas podpirate pri našem delu in to nam veliko pomeni. Iskrena hvala. In na koncu še bi želel čestitati novemu predsedstvu, gospodu Škofu, gospodu inšpektorju za to, da ste bili izvoljeni in da ste prevzeli to odgovorno nalogo. To odgovorno nalogo za naslednjih 6 let in prepričan sem, da bosta delovala skupaj vsemi naše cerkve in sem prepričan, da bo naša cerkev tudi v bodoče rasla in se bogatila. Trden grad je naš gospod Bog. Spoštovani visoki gostje iz domovine in tujine, drage sestre in bratje po veri v Jezusa Kristusa. Primož Trubar, Sebastian Krelj, Krištof Špindler in Felicijan Trubar so imena evangeličanskih duhovnikov, superintendentov oziroma škofov, ki so v skladu z dogovorom štajerskih, koroških in krajinskih deželnih stanov vodili prvo slovensko cerkev, prvo evangeličansko cerkev v Ljubljane. Velika Božja milost za me osebno in za evangeličansko cerkev na Slovenskem je bila, da se po 427 letih sedež škofovskega urada pred 6 leti vsaj za eno mandatno obdobje preseli v Ljubljano. Ko sem natanko pred 6 leti stal na istem mestu, tu pred tem oltarjem, sem v pričo zbranega občestva prosil Boga za pomoč pri uresničevanju škofovskega poslanstva, pri vodenju Slovenske evangeličanske cerkve. Danes, po 6 letih, se mu v pričo vas zahvaljujem, saj je vse, kar se je zgodilo in uresničilo v teh letih, vse je njegovo delo. Mi smo le njegovo orodje. Zahvalite se želim vsem cerkvenim občinam, duhovniškemu zboru in vsem laičnim sodelavcem in vernikom za vso pomoč in razumevanje. Pri vodenju naše cerkve sem namreč vedno želel skupaj z vami biti potrpežljiv in razsoden pastir, prvi med enakimi. Vso težo, trpljenje in stiske,
ki jih nosi seboj škofovska služba, sem kot odločen branitelj luteranske vere na mesto grenkobe in za mir. V našo skupno skrinjico polagal vrednote za naše skupno dobro. Hvala vsem predstavnikom krščanskih cerkva in drugih verskih skupnosti za bogato ekumensko sodelovanje in dialog. Iskrena hvala za sodelovanje Svetovni luteranski zvezi, po smernicah, katere sem usmerjal teološko podobo naše cerkve, kot ekumensko odprte in sodobne izzive zazrte svobodne, strpne in demokratične cerkve. Hvala za sodelovanje sosednjim luteranskim cerkvam, posebej našim partnerskim cerkvam. Evangeličanski luteranski cerkvi v Italiji in deželni evangeličanski cerkvi na Württemberškem, s katero nas povezuje skupna tradicija še iz časa reformacije. Prav posebej sem zadovoljen, da nam je z Württembersko deželno cerkvijo v mojem mandatu uspelo skleniti partnerstvo. Hvala za sodelovanje tudi cerkvenim ustanovam, kot so Gustav Adolf, Virk, še posebej na Württemberškem in pa Martin Luther zvezi v Erlangenu. Liebe ausländische Gäste, ich bedanke mich herzlich beim Lutherischen Weltbund, dessen Richtlinien ich folgte, als ich das theologische Bild unserer Kirche steuerte, einer ökumenisch offenen, den zeitgemäßen Herausforderungen gegenüberstehenden, toleranten und demokratischen Kirche. Für die Zusammenarbeit bedanke ich mich bei den benachbarten lutherischen Kirchen, insbesondere unsere Partnerkirchen, der Evangelisch-Lutherische Kirche in Italien und der Evangelisch-Lutherischen Landeskirche in Württemberg, mit welcher wir eine gemeinsame Tradition aus der Reformationszeit teilen. Es freut mich besonders, dass es uns in meiner Amtszeit gelungen ist, eine Partnerschaft mit der Württembergischen Landeskirche zu schließen. Herzlichen Dank dafür. Für die Zusammenarbeit bedanke ich mich aber auch bei den kirchlichen Institutionen wie dem Gustav Adolf Werk, insbesondere in Württemberg und dem Martin-Luther-Bund in Erlangen. Iskrena hvala predstavnikom slovenske državne in lokalne oblasti in njihovim institucijam za dober in korekten odnos z našo cerkvijo. Ne nazadnje, svojo zahvalo za vso pomoč in razumevanje izražam svoji matični gmajni, Ljubljanski cerkveni občini in pa seveda svoji družine, ki so velikokrat rekli, da me ni doma. Lepa hvala za to razumevanje. Svoji zahvali pa že danes na prvo adventno nedeljo pridružujem iskreno voščilo. Vam in vsem vašim domačim blagoslovljen adventni čas, ki je čas pričakovanja v Betlehemu rojenega odrešenika, ki nas spremlja z obiljem blagoslova, sreče, veselja in miru.
ob svojem zaključku škofovskega mandata želim storiti to, kar je zapisal sveti Avguštin. O Bog, svojo preteklost izročam tvojemu usmiljenju, sedanjost tvoje ljubezni, prihodnost pa tvoje previdnosti. Novemu vodstvu pa izrekam iskrene čestitke z željo, da bomo slovenski evangeličani po zgledu prvih kristjanov enega duha in enega srca v bratski skupnosti in stanovitni v nauku apostolov. Lepa hvala. Svečani zbor, sedaj sledijo pozdravne besede in čestitke verskih in državnih predstavnikov. In tako prosim najprej za besedo superintendenta Evangeličanske cerkve na avstrijskem Štajerskem, gospoda magistra Wolfganga Rennerja. Große Gemeinde, hohe Vertreter, Vertreterinnen der Öffentlichkeit und der Politik, liebe Brüder und Schwestern im Amt und in der Ökumene. Svečani visoki zbor, spoštovani visoki predstavniki države, spoštovani predstavniki cerkve, spoštovani vsi navzoči. Im Namen der Evangelischen Kirche in Österreich, in Vertretung von Bischof Michael Kalupka, bringe ich Grüße. V imenu Evangeličanske cerkve iz Republike Avstrije vam prinašam prisrčne pozdrave. Der Friede Gottes, des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes sei mit euch allen. Mir Božji naj bo z vami vsemi. Eine neue Kirchenleitung wurde ins Amt eingeführt und ein neuer Bischof für Slowenien ist bestellt und jetzt in seinem Amt. Torej, bilo je uvedeno novo cerkveno vodstvo, Evangeličanska cerkev v Sloveniji je dobila novega škofa. Heute am 1. Dezember um 13 Uhr war ich von Graz nach Murska Sobota mit digitaler Navigation unterwegs. Torej, danes sem bil na poti iz Graza v Mursko Soboto s pomočjo digitalne navigacije. Und dann läutet wieder digital ein Telefon bei mir im Auto. In potem zopet naprej digitalna zadeva, telefon v avtomobilu. Und mein Beifahrer beginnt ein Gespräch. In moj sobotnik, sovoznik se je pričel pogovarjati. In diesem Gespräch kam sehr schnell die Frage von der anderen Seite, was ist eine Amtseinführung für einen Bischof? In z druge strani je prišlo takoj vprašanje, kaj pomeni torej vpeljava novega cerkvenega predsedstva, kaj to sploh je. Zwei Versuche und dann war die Antwort da, das ist wie ein Geburtstag. In potem je kaj hitro prišlo do odgovora, to je kot rojstni dan. Ein neuer Anfang wie ein Geburtstag. Torej, nov začetek, tako kot rojstvo. Dafür darf ich Leon Novak natürlich gratulieren. In za to novo rojstvo bi želel gospodu škofu Leonu Novaku čestitati. Aber der heutige Gottesdienst hat uns gezeigt, dass die evangelische Kirche eine kollegiale Leitung hat. Aber
današnje bogoslužje nam je dejansko pokazalo in približalo, da vlada v evangeličanski cerkvi kolegialnost. Und dieser kollegialen Leitung dient der besondere Gruß unseres Bischofs Kalupka, den ich überbringen darf. In ravno tej kolegialnosti prinašam posebne pozdrave od našega gospoda Škofa Kalupke. Die Frage bleibt, feiern wir heute die Person des Bischofs ganz besonders? Und ich glaube, Leon Novak ist damit einverstanden zu sagen, es geht um einen anderen Geburtstag im Wesentlichen als um seine Amtseinführung. In, sedaj je dobro vprašanje, kaj praznujemo, torej danes in prepričan sem, da praznujemo nov začetek Leona Novaka, našega škofa. Es brennt die erste Adventkerze und das ist ein Hinweis auf den Geburtstag von Jesus Christus. Danes smo prižgali že prvo svečko na adventnem venčku, ki nas nekako opominja na rojstvo Jezusa Kristusa. Weil er den lebendigen Gott in menschlicher Weise zu uns gebracht hat, deswegen können wir als Schwestern und Brüder einander begegnen. In ker se je on dejansko, ker se je Bog približal v podobi osebi Jezusa Kristusa k nam, ljudem, smemo tudi mi se srečevati in živeti kot bratje, kot sestre skupaj. Als Geschwister von Angesicht zu Angesicht. Torej, lahko se srečamo kot sestre, kot bratje, vedno znova. Und dieses von Angesicht zu Angesicht feiern wir im nächsten Sommer in Graz mit all den Kirchen, die heute hier vertreten sind. In ravno to srečanje bomo praznovali naslednje leto pri nas v Grazu. Zopet bomo vsi zbrani pri nas. Aber Gott ist nicht deswegen Mensch geworden, dass wir uns selbst feiern. Ampak Bog ni postal človek, da bi nekako hvalili in praznovali, častili nas ljudi. Sondern so wie wir es in der Predigt gehört haben. Ampak tako kot smo slišali v današnji pridigi. Ganz besonders auch für die Außenseiter der Gesellschaft, für die Schwachen und Hilfsbedürftigen. Ampak smo tukaj zato, da skrbimo in se trudimo delati za tiste, ki stojijo na robu družbe, za tiste, ki so majhni, za tiste, ki so odrinjeni. Und dafür wünsche ich euch in der slowenischen Kirche Gottes Geist und Gottes Kraft, dass ihr Kirche für alle, auch für die anderen seid. In ravno to, ravno tega vam želim tukaj vam, evangeličanski cerkvi v Republiki Sloveniji, da ste torej še vedno cerkev za vse, cerkev, ki je odprta za človeka v potrebi. Gottes Segen. S Božjim blagoslovom. Za pozdravne besede in čestitke sedaj prosim ljubljanskega nadškofa, metropolita, monsignorja Stanislava Zoreta. Spoštovani gospod Leon Novak, novoizvoljeni škof evangeličanske cerkve, augsburške veroizpovedi, gospod inšpektor Bojan Prosič, spoštovani bivši škof Geza Filo in bivši inšpektor Johan Laco, spoštovani gospod predsednik republike Borut Pahor in vsi predstavniki političnega in družbenega življenja, spoštovani vsi visoki gostje, dragi bratje in sestre. Z novim predstojnikom vaše cerkve sem se prvič nekoliko pobliže srečal v času ljudskega misijona v Martjancih. Bilo je približno v tem času, samo da je bil tisti december, kot se spodobim, mrzel in snežen.
In med dogodki tega misijona je bilo tudi ekumensko srečanje z verniki in duhovniki evangeličanske cerkve. Najprej smo se v cerkvi zbrali k ekumenskemu molitvenemu bogoslužju, potem pa smo se duhovniki zbrali v župnišču k pogovoru. In na tem pogovoru je dejavno sodeloval tudi gospod Leon Novak. Njegove misli so bile jasne, globoke in zasidrane v Svetem pismu. V tistem dopoldnevu sem sam pri sebi rekel, tega moža je lepo poslušati. Zato sem danes skupaj s celotno vašo cerkvijo vesel, da ste tega gospoda izvolili v službo vašega škofa in da je danes prevzel odgovornost za to občestvo verujočih. Prepričan sem, da bo z vsem dostojanstvom in odgovornostjo, zdravje, ki jih ima, in značajem, ki mu je podarjen, dobro nadaljeval delo svojih predhodnikov. Širina duha, ki jo izžareva v svojih mislih in izjavah, je tudi dobro poroštvo za rodovitno nadaljevanje ekumenskega prizadevanja v slovenskem ekumenskem svetu in svetu krščanskih cerkva. Zapletenost in zahtevnost časa, v katerem živimo, nas močno spodbuja tak spoštljivemu medsebojnemu dialogu, po katerem presegamo oddaljenosti, ki so v zgodovini nastale med nami, po drugi strani pa smo tako lahko tudi veliko učinkovitejši pri iskanju evangeljskih odgovorov na vprašanja, ki nam jih zastavlja vedno bolj sekularizirana in globalizirana družba. Samo v pristnem medsebojnem dialogu bomo zmogli ljudem, ki so zaradi neštetih ponudb in življenjskih usmeritev zbegani, ponuditi evangelij Jezusa Kristusa kot kruh, kot hrano, ki nasiti, kot besedo, ki ne razočara, kot karto, ki pozna smer. Iskreno se zahvaljujem tudi bivšemu škofu Gezi Filu in dosedanjemu vodstvu za vso skrb za življenje vere v našem narodu in za prijazne in prijateljske odnose, s katerimi smo se srečevali. Vedno ga je bilo lepo srečati skupaj z njegovo ženo, ki mi je v resnici bila v vso oporo. Novemu vodstvu evangeličanske cerkve v Republiki Sloveniji iskreno čestitam in mu želim trdne zasidranosti v veri v vsemogočnega, ki naj raste iz globoke povezanosti z njim preko Svetega pisma in molitve. Tudi vse vernike te cerkve spodbujam, naj veliko molijo za svoje vodstvo, da bo čutilo vašo oporo in pomoč. Naj vas Bog blagoslavlja in vam naklanja mir in dobro. Kot naslednji bo pozdravil in čestital zagrebško-ljubljanski metropolit dr. Porfirije Perič. Uvaženi novi biskupe Evangeličke crkve gospodine Leone Novače, uvaženi novi nadzorniče, inspektore crkve Bojane Prosiću, dragi gosti, sestro i sestre i braćo, ja ću govoriti na srpskom jeziku, a molim da ne prevodite, jer verujem da će manje više suština svima biti razumljiva, a i ako ne bude jezik kojim svi govorimo, jezik evanđelja i jezik ljubavi, i tu su reči suvišne. Dobra je, slažete se da ne prevodite, dobra je činjenica da je instalacija novoga biskupa učinjena upravo na početku adventa, na početku puta koji vodi dolasku novorođenog Hrista, u kojem se otkriva
ko je naš Bog, Bog u kojeg verujemo, ali isto tako ne manje važno se otkriva i ko je i kakav treba da bude čovjek, kakvo je naznačenje i cilj čovjekov. To što se otkriva jeste da je čovjek potpuno biće, da smisao i punoću svoga postojanja ostvaruje isključivo i samo u zajednici, neraskidivoj zajednici sa Bogom Logosom, sa Isusom Hristom. A ostvarujući tu zajednicu sa Bogom, istovremeno taj Bog nam otkriva da je naša punoća u zajednici sa drugim, sa bližnjim, sa drugim i drugačijim. I ne samo to, nego da bez drugoga mi ne postojimo, a zajednicu sa tim drugim koji se zove bližnji ostvarujemo kroz ljubav. Upravo ta evanđelska vrednost je danas sa svih strana ugrožena. I umjesto da je naš smisao drugi, umjesto da je ljubav prema drugom naš smisao, danas često postoji načelo da je važniji profit od čoveka i da su zapravo individualna prava nezavisno od zajednice mnogo važnija. Zato je i služba svakog predstojatelja crkve i svakog episkopa upravo kao služba Hristova u svetu i u crkvi danas dodatno teža nego što je to bilo u prošlosti. Ja se molim Bogu da sve ono što je danas ovdje pročitano, sve ono što je svako rekao 100 puta kao blagoslov Boži bude sa vama, jer će vam to biti potrebno s obzirom da je vaša služba služba krsta, a to znači žrtve i ljubavi, krsta bez kojeg zapravo nema ni vaskrsenja, to jest nema prodora u večnost, niti večnosti među nas. Neka vam Bog da snage, kao što je dao i vašem prethodniku, kojem zahvaljujem se i ja, pridružujući se nadbiskupu Ljubljanskom, na vašoj ljubavi, na vašem razumevanju i svedočenju jednoga zajedničkog Gospoda. Neka Bog bude sa vama i molitve svih ovdje prisutnih, one će vam biti potrebne, ali pre svega vaša ljubav, vaše razumevanje i evanđelja naći će onda i potporu ovdje, a siguran sam da će uroditi i plodom. Čestitam. U nadaljevanju nas bo pozdravil apostolski nuncij v Republiki Sloveniji, nadškof monsignor Jean-Marie Špajh. Hochwürdiger Herr Präsident der Republik von Slowenien, spoštovani gospod predsednik Republike Slovenije, Staats- und Regierungsbehörden, grüß Gott. Predstavniki državnega in političnega življenja, Bog daj. Freunde von der christlichen Gemeinde von Slowenien, Württemberg und Österreich, grüß Gott auch. Bog daj tudi predstavniki cerkva. Behörden von anderen Religionen willkommen hier in diesem Gotteshaus, sowie die anderen Personen, die sich hier befinden. Meine Damen und Herren, grüß Gott. Bog daj in lepo pozdravljeni predstavniki iz ekumene in Bog daj ter lepo pozdravljeni vsi navzoči. Ich möchte Sie bedanken für die wunderbare und brüderliche Einladung, die ich herzensfroh aufgenommen habe. Vesel sem za tole današnje prijateljsko povabilo, ki sem ga sprejel srcem, celotnim srcem. Ich bringe Ihnen den Grüß des Heiligen Vaters, Papst Franziskus. Prinašam vam pozdrav iz Svetega sedeža od papeža.
Ich weiß ganz genau, dass für einige evangelische Brüder den Namen Rom ein wenig Albträume bringt. Vem, da včasih predstavniki drugih verskih skupnosti ne slišite ravno z veseljem besedo Rim. Sie brauchen keine Angst zu haben. Der apostolische Nuntius in Slowenien kennt ganz gut die Reformation. Nicht nur mein bester Freund ist ein lutheranischer Pastor in Straßburg. Aber auch meine Ahne, Katharina Speich, hat den Beginn der Reformation in Straßburg finanziert. Sie wollte ja wie Martin Luther eine gute Katholikin sein. Ona je želela, da biti dobra katoličanka, tako kot je bil Martin Luther. Wir haben nach jetzt eine neue Führung in der evangelischen Kirche in Slowenien. Sedaj imamo novo vodstvo v evangeličanski cerkvi v Republiki Sloveniji. Nach den zwei Gesas Bischöfe. Po dveh Gesih, Gesa, je sedaj haben wir einen Leon. Das bedeutet ein Löwe. Möge er für seine Kirche ein Löwe sein. Ich spreche nicht von dem Löwen des Alten Testamentes, aber von dem Löwen von dem heiligen Markus. Mögen Sie, Bischof Leon Novak, Ihrer Kirche und der slowenischen Gesellschaft das Wort Gottes und den Segen Gottes bringen. Prosim, gospod Leon Novak, prinašajte Božjo besedo svoji cerkvi in slovenski družbi. Wir wissen ja, dass unsere Gesellschaft in einer Art immer noch in der Adventzeit ist. Kajti vemo, da je na nek način naša družba, naša skupnost še vedno v adventnem času. So ist es wunderbar, dass Sie heute Ihr Ministerium, Ihre Mission beginnen am ersten Adventssonntag. In zato je tudi dobro, lepo in primerno, da začnete svojo službo ravno na prvo adventno nedeljo. Weil wir immer noch erwarten, dass die zweite zurückkehrt von Jesus Christus. Kajti še vedno pričakujemo drugo Jezusovo vrnitev. Die zwei Gesa Bischöfe hatten guten Beziehungen mit der apostolischen Nunciatur. Oba prejšnja škofa sta imela zelo dobre odnose z apostolskim nuncijem. Und Bischof Novak, ich kenne Sie ja nur seit 2 Stunden und 24 Minuten. Gospod Leon Novak, škof, jaz vas poznam samo 2 ure in 24 minut sedaj. Sie scheinen mir eine ganz angenehme Person zu sein. Ich bin sicher, dass diese Beziehungen weitergehen werden. Und wir hoffen das Beste für beide Kirchen und die anderen auch Religionen hier in Slowenien. In želimo si vse dobro obema cerkvama, kakor tudi vsem drugim verskim skupnostim v Republiki Sloveniji. Möge Gott Sie segnen als Person, so wie auch Ihre Kirche. Naj vas Bog blagoslavlja, vas osebno, naj Bog blagoslavlja
vašo cerkev. Da sind meine persönliche Wünsche als apostolischer Nuntius. To je moja osebna želja kot apostolskega nuncija v Republiki Sloveniji. Da sind ja auch die Wünsche des Heiligen Vaters. Ist ja der Papst für alle. To je tudi želja svetega očeta. Es reicht. Dovolj. Med nami je tudi mufti islamske skupnosti v Republiki Sloveniji, profesor dr. Nedžad Grabus. Spoštovani škof Leon Novak, spoštovani inšpektor Bojan Prosič, spoštovane vernice in verniki Evangeličanske cerkve, visoki gostje, Bog daj in mir z vami. Ob današnji inštalaciji škofa in novega vodstva Evangeličanske cerkve v Republiki Sloveniji smo se zbrali v Murski Soboti, da prosimo Božji blagoslov, izrazimo našo podporo in čestitke. Hkrati želim poudariti, da smo imeli v preteklim obdobju kot islamska skupnost v Republiki Sloveniji dobro sodelovanje z Evangeličansko cerkvijo na čelu škofom Gezafilom. Prepričan sem, da se bo naše plodno sodelovanje nadaljevalo. Zavedamo se dejstva, da ima vsaka verska skupnost svoje polje delovanja. V odprti, demokratični in svobodni družbi je nujno graditi odnose, ki bodo zasnovani na trajnem poslanstvu velikih prerokov in verskih učiteljev o Božji milosti, pravičnosti in ljubezni do Boga in najbližjih ter spoštovanju sočloveka v njegovem polnem dostojanstvu in digniteti. Družba, v kateri ljudje niso preganjani ali podcenjevani zaradi njihovega verskega ali rasnega porekla, je zrela družba in sposobna odgovoriti na izzive, s katerimi se sooča sodobna civilizacija. Vloga verskih predstavnikov in učiteljev je v sodobni in pluralni družbi neizogibna pri izgradnji medsebojnega zaupanja v širši družbeni skupnosti. Prepričan sem, da bomo z novim škofom, Leonom Novakom, nadaljevali dialog med cerkvami in verskimi skupnosti v Sloveniji ter ohranili medsebojno zaupanje, spoštovanje in sodelovanje. Dragi škof Leon Novak, pri vaši odgovornosti vodenja in poučevanja nauka Evangeličanske cerkve Augsburške izpovedi v Sloveniji, vam želim obilo zdravja, veliko uspeha in Božjega blagoslova. Amin. Dovolite mi, da vam ob tej priliki izročim skromno darilo, ki vas bo spominjalo na ta slavnostni trenutek. Hvala. Počaščeni smo, da je z nami danes predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor. Spoštovani gospod škof, gospod inšpektor, predsedstvo, cerkveni delavci, sprejmite prosim ob vaši umestitvi moje najbolj iskrene čestitke in prisrčne želje za vaše uspešno poslanstvo. Spoštovani gospod škof, v vaši čudoviti pridigi ste omenjali Porto Seguro, varen pristan. Želim si, da bi bila naša domovina varen pristan za vse, brez razlike.
da bi vsi našli v njej resnico in pravico. Iz vaše pridige razumem, da si boste za to prizadevali po svojih najboljših močeh, da bo vsak deležen dostojanstva in da ga bo izpričeval za drugega. Kadar bom kdaj ob nevihti pomislil na vašo pridigo, si bom rekel, ta varen pristan bom našel, iskal ga bom toliko časa, dokler ga ne bom našel in iskala ga bova skupaj. Čestitke. Z nami je ravno tako predsednik Državnega zbora Republike Slovenije, magister Dejan Židan. Spoštovani predsednik Republike Borut Pahor, cenjeni škof in visoki predstavniki Augsburške veroizpovedi, drage gospe, dragi gospodje, visoki gostje, sem vesel, da vas lahko danes tukaj pozdravim v imenu Državnega zbora, predvsem pa kot ponosni Prekmurec, ki si je tukaj ustvaril dom in družino. Za tiste, ki ne veste, Prekmurje je nekaj posebnega. Tukaj se srečujejo narodi, srečujejo se kulture, različni jezike. In zato je Prekmurje nekoliko bolj strpno, nekoliko bolj povezuje ljudi in je nekoliko bolj blago. To je v teh časih, spoštovane in spoštovani, ko se Evropska unija sprašuje, kaj je osnova Evropske unije. V času, ko se v glavah ljudi in na mejah gradijo zidovi, je odgovor v prekmurskem človeku. Prekmurski človek razume, kaj je strpnost. Razume, da je strpnost to, da drug v drugem iščemo tisto, kar nas povezuje. Da to gradimo in spoštujemo. In ne iščemo tistega, kar nas razdvaja. To leto je v Prekmurju svečano. Praznujemo 100. obletnico, ki jo mi razumemo kot priključitev Prekmurja k matičnemu narodu. In spoštovane in spoštovani, vsi poznamo edinstveno in bistveno vlogo duhovnikov, slovenskih narodno-zavednih duhovnikov. Veseli smo tudi zato, pa gospod bivši škof, oprostite, da se škofovski urad ponovno vrača k nam, v Prekmurje. In verjamemo, da bo tu kar nekaj časa tudi ostal. Spoštovane in spoštovani, iskrena hvala Evangeličanski cerkvi za vse pozitivno, kar prinašate k širši skupnosti, novemu vodstvu in tebi, dragi Leon, pa želim vse dobro. Hvala. Za pozdravne besede in čestitke prosim predsednika vlade Republike Slovenije Marjana Šarca. Spoštovano cerkveno občestvo, spoštovano nekdanje vodstvo, spoštovano novo vodstvo, visoki predstavniki države, tam, kjer Bog deluje, je človek minoren, pa tudi, če je predsednik vlade. Zato vam želim samo vse dobro na vaši nadaljni poti, samo z eno željo, da bi še naprej tako sodelovali, vi med seboj, da bi bili res bratje in sestre in skupaj z državo. Hvala lepa. Za pozdravne besede prosim še župana mestne občine Murska Sobota, dr. Aleksandra Jevška. Spoštovani in spoštovani, bila je dobra letina.
približno tako dobra kot tista pred 100 leti. Kajti v letošnjem letu, ko praznujemo priključitev Prekmurja in združitev prekmurskih Slovencev z matičnim narodom, se je veliko govorilo in pisalo o Prekmurju. Nastalo je veliko knjig, veliko strokovnih člankov, veliko je bilo posnetega filmskega materiala in ga posredovanega Slovencem in še širše. Bila je dobra letina. In letos, ob koncu leta, mestna občina Murska Sobota postaja ena redkih občin, ki ima na svojem območju 2 škofiji. In resnično sem ponosen in vesel, da sem lahko župan mesta občine, kjer je od danes naprej sedež tudi evangeličanske škofije. Bila je dobra letina. In dejal bom pa tudi tako, spoštovani škof, spoštovani inšpektor, dragi Leon, vse veš, sosed je le najboljši in najbližji. In seveda, ker sva čez cesto doma, pričakujem tvoje vabilo v nedeljo zvečer, ko delava na kakega dobrega rdečega od tvojega tasta. Za pozdravne besede prosim še superintendenta Evangelijske Binkoštne cerkve, gospoda Daniela Grabarja. Spoštovano vodstvo Evangeličanske cerkve, cenjeni častni gostje, drage sestre in bratje v Jezusu Kristusu. Sveto pismo nam razodeva Božjo namero, da je izgrajevanje Božjega kraljestva tukaj na zemlji prepustil nam ljudem. Vsem nam, ki smo danes tukaj, vsem tistim, ki za svojo vero dajo svoj prispevek k spreminjanju življenj in postavljanju tistih vrednot, ki potem nas delajo drugačne ljudi in na tak način udejanjamo tisto, kar je Bog prepustil človeku. In nekateri se na tej poti odločijo povsem predati svojemu delu vodenja kristijanov in tako smo danes priča, ko je v evangeličanski cerkvi, novo vodstvo prevzema svojo pot, odgovornost in nadaljevanje dobro utrjenega dela dosedanjega vodstva evangeličanske cerkve v prihodnost kristijanov, krščanstva, tudi v naši slovenski deželi. In novemu vodstvu, dragima prijateljima, magistru Leonu Novaku, škofu evangeličanske cerkve, inšpektorju Bojanu Prosiču, poznamo se malo več kot samo 2 ure, ne na zadnje smo nekje tukaj skupaj odraščali, tukaj smo v Prekmurju. Vama želim in vajnim sodelavcem, da bi res vodila to cerkev po tisti poti, ki nam bo kristijanom vsem pomagala v tej naši slovenski družbi biti tista prava sal, ki daje okus družbi, ljudem, plemenitosti in ljubezni, da je bila tista prava luč, ki razsvetljuje temo sodobnega sveta in negotovost človeka v njegovih iskanjih in da bi vsi skupaj kot kristijani znali dati svoj prispevek tistemu pravemu, najboljšemu v naši družbi, da bi ta postajala še boljša, da bi se še tesne povezovali in resnično uresničevali vse tisto, kar je Bog nekako namenil nam ljudem. In vama, dragi Leon in Bojan, bi samo z Božjo besedo zaželel veliko uspehov na tej poti in, kako pravi Pavel, tudi vaju pozval. Potrudi se, da se boš pred Bogom izkazal za preizkušenega, za delavca, ki se mu ni treba sramovati in ki pravilno ravna z besedo resnice. Prizadevaj si za pravičnost, vero, ljubezen in mir s tistimi, ki iz čistega srca kličejo Gospoda. In da bi vsi iz čistega srca, z dobrih nagibov, si prizadevali ustvariti najboljše, kar lahko kristijani damo. Vama želim veliko uspehov in sporočam, da vodstvo Binkoštne cerkve izraža svoje čestitke in molitve, da bo tudi delo evangeličanske cerkve še naprej blagoslovljeno, prepoznano, koristo in v Božjo slavo. Veliko Božjega blagoslova. Hvala lepa. Hvala lepa vsem za povedano, za pozdravne besede in za čestitke.
Imamo še kratko prošnjo, kratko obvestilo, če pogledamo malo na naše programske listke še. Pri točki 26a sledi skupinsko fotografiranje predsedstva cerkve, škofov, duhovnic, duhovnikov, državnih predstavnikov in gostov in zato prosimo, da občestvo takrat med tem fotografiranjem lepo počaka na mestih v cerkvi. Hvala lepa. Ko po svetu hodim sam, ko poti več ne poznam, ko ubog sem kot otrok, čaka me moj mili Bog. Ko ne najdem več miru, ko prepoln sem še strahu, ko so vsi spit praznih rok, čaka me moj mili Bog. Bodi vedno moj pastir, dobri Bog moj milostiv, spremlja naj se žive dni, me tvoj blagi Božji žive dni, me tvoj blagi Božji mir. Ko zagrne me tema, ko preveč je hudega, ko pusti me čisto izgubljen, ko dobrojstvu ne modljen, ko me streta boli njok, čaka me moj mili Bog. Bodi vedno moj pastir, dobri Bog moj milosti, se žive dni, me tvoj blagi Božji mir. Bodi vedno moj pastir, dobri Bog moj milostiv, spremlja naj se žive dni, me tvoj blagi Božji mir. Naj bo ta molitev tvoja in moja in molitev vseh nas. Gospod, prepudi svojo cerkev in začni pri meni. Gospod, izgradi svojo cerkveno občino in začni pri meni. Gospod, daj, da bosta prišla mir in Božje spoznanje povsod po svetu in začni pri meni. Gospod, prinesi svojo ljubezen in resnico k vsem ljudem in začni pri meni. Amen. Dragi bratje in sestre, sedaj povstanimo in skupaj molimo Gospodovo molitev ali Oče naš. Oče naš, ki si v nebesah, posveti se ime Tvoje, pridi k nam kraljestvo Tvoje, bojdi volja Tvoja, kak je v nebesaj, tak je na zemlji. Kriva našega vsakdanjišnjega, daj nam ga knes
in odpusti nam dolgi naše, kot i mi odpuščamo dolžnikom našim. In ne vpelaj nas kišavanje, nego oslobodi nas od hudega, ar je Tvoje kraljestvo, zmožnost in diha na vse veke. Amen. Sedaj pa sprejmo še Božji blagoslov. Gospod, blagoslovi nas in varuj nas danes, jutri in na naši nadaljni poti. Gospod, Tvoje obličje naj sveti nad nami, da bomo videli pot, po kateri nas boš vodil in cilj, ki nam ga kažeš. Gospod, bodi nam milosten in pomagaj nam pozabiti, kar je dokončano in kar je minilo, ter nam pomagaj spoznati, kaj je pomembno v prihodnosti za nas in za vse druge. Gospod, obrni svoje obličje na nas in odzemi nam strah pred prihodnostjo. Gospod, podari nam Tvoj mir. Amen. Thank you.
zastrega.